velikonočna poslanica Murskosoboškega škofa monsignorja dr. Petra Štumfa. Magister Leo Novak, škof Evangeličanske cerkve z velikonočno poslanico. Etnologinja Pomurskega muzeja Murska Sobota Jelka Pšajt je spregovorila o simbolih Velike noči. Prijeten pozdrav, cenjene gledalke in gledalci televizije AS. Lepo vas povabim, ko gledo današnje oddaje dogodki, ki bo v znamenju prihajajočih velikonočnih praznikov. Naj bodo leti prijetni ter hkrati vabilo, da ostanete v naši družbi. Velika noč je največji krščanski praznik in priložnost za velikonočno poslanico. Leto namenja vernikom monsignor dr. Peter Štumf, škof ordinari škofije Murska Sobota. Spoštovani, letos na veliko noč ne moremo iti k praznemu grobu, ne moremo iti k stajenski procesiji, ne moremo iti k velikonočni sveti maši v župnijsko cerkev, ne moremo nesti velikonočnih jedi k blagoslovu duhovnika. Letos na veliko noč ne moremo komorkoli podati roke in mu voščiti praznike, ne moremo kogarkoli povabiti k mizi, ne moremo nikogar usrečiti z obiskom, ne moremo pobožati bolnikov po bolnišnicah in ostarelih v domovih počitka. Toda Gospod Jezus je vstal od mrtvih tudi za letošnjo veliko noč. Tako še zmeraj ostaja z nami v čolnu naše zgodovine, ki ga premetavajo valovi epidemije, potresa, zmrzali, izolacij, migracij, saharskega prahu. Letos na veliko noč bomo zato občutili Gospodovo vstajenje v svojem srcu, še posebej močno in ganljivo. Bomo prisostvovali Gospodovi nekrvavi daritvi na križu preko televizije ali radija. Bomo na veliko soboto ob uri dogovora z domačim župnikom blagoslovo velikonočnih jedi po zaprtih župnijskih cerkvah v molitvi pridruženi doma. Bomo po družinah, redovnih skupnostih ali pa posamič ob 8. uri zjutraj prisluhnili petju zvonov, ki nas bodo povabili k obhajanju velikonočnega zajtrka. Letos na veliko noč moremo zjutraj, ko se zbudimo, zmoliti jutranjo molitev za tiste, ki so zboleli zaradi koronavirusa, za zdravnike, drugo medicinsko osebje in za vse, ki so na ta praznični dan v službi na vseh. Moremo v dopoldanskih urah na mestu udeležbe v velikonočni procesiji ostalemu Gospodu na čast prižgati svečo na oknih naših domov. Moremo po telefonu in drugih digitalnih sredstvih poklicati naše sorodnike, prijatelje in jim voščiti praznike. Moremo zmoliti Oče naš in zdrava Marijo za naše bolnike, žalostne, osamljene in ostarele v domovih počitka. Kar letos za veliko noč ne bomo, ker pač ne moremo storiti, naj zaradi ljubezni do ostalega Jezusa in ljubezni do sebe in drugih postane naša velikonočna hvalnica Bogu. Letos na veliko noč pa moremo s ponižnim sprejemanjem svoje nemoči v tem ranjenem svetu postati ljudem znamenje in priča blaženih in rešilnih sadov Gospodovega vstajenja, ki kot pomoč tudi za naše vstajenje iz sna smrti ostanejo zavedno. V tem upanju se bomo prav zaradi letošnje velike noči še posebej močno uklenili ostalega Jezusa, ki krmari čoln naše zgodovine do pristana nebeškega Jeruzalema. Naj vam bo blagoslovljena in tolažilna velika noč.
Evangeličansko versko skupnost je pred velikonočnimi prazniki v poslanici nagovoril magister Leon Novak, škof Evangeličanske cerkve v Sloveniji. Spoštovani gledalec, cenjena gledalka ob televizijskem sprejemniku. Lepo pozdravljena na praznik Kristusovega vstajenja. Nahajava se na vrhuncu postnega časa. Božji sin, ki je bil brez greha in prestopka, je bil za najno odrešenje, čeprav popolnoma nedolžen, na veliki petek na Golgotskem križu usmrčen na najbolj krut način, ki ga je poznal takratni svet. Jezusove zadnje besede so bile: Oče, v tvoje roke izročam svojega duha. Na prvi pogled se zdi Jezusovo delovanje kot neuspešno, kot da je zlo premagalo dobro, kot da je hudo zmagalo nad pravičnim. Toda na tretji dan sledi velika noč, to je Kristusovo telesno stajenje od mrtvih in njegova dokončna zmaga nad smrtjo. Te zmage bodo deležni vsi, ki bodo sledili Kristusu, saj življenje z njim vodi v večno skupnost s Bogom, kjer ni več ne trpljenja, ne žalosti, ne bolečin, ne soz. Oče, v tvoje roke izročam svojega duha, so bile, saj tako upava, zadnje besede mnogih, ki so umrli za posledicami koronavirusa. Človek ob smrti izroči svojega duha tistemu, ki ga je vdahnil, to je nebeškemu očetu, stvarniku vsega, kar naju obdaja. V postnem času in še posebej na veliki petek se spominjava trpljenja Božjega sina, krati pa se še posebej senzibilno ozirava na trpečega človeka. Mnogo jih je v teh tednih umrlo za posledicami pandemije, lakote, regionalnih vojn ali drugih naravnih nesreč. Tako kot Božji sin, tudi midva nisva izzeta iz trpljenja, bolečin, bolezni in umiranja. Kar nama daje to lažbo in upanje je, da nama Kristus v teh trenutkih stoji ob strani, da razume najin strah, najin nemir in najino nelagodje, saj tudi sam vse to prestal in pretrpel. To, kar naredi take trenutke znosnejše in navkljub bližajoči se smrti to lažeče, je Kristusova zmaga nad smrtjo. Te zmage bova deležna tudi midva, če bo Kristus stalni spremljevalec najnega življenja, če bova prijateljevala z Jezusom in če bova živela in delovala skladno z njegovo podobo. Zato so kristjane na začetku imenovali kar privržence poti. Sledili so namreč tistemu, ki je v sebi rekel: jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu drugače kot po meni. Danski teolog Søren Kierkegaard je v svojem delu Bolezen za smrt povzel sporočilo velike noči, ko je zapisal: saj je za kristjana celo sama smrt prehod v življenje. Smrt je resta zadnji stadij bolezni, toda smrt ni konec. Kristus je torej zdravilo za nesmrtnost, saj zagotavlja zanesljivo zmago tako nad posledicami koronavirusa, kot nad samo smrtjo. Ob tej priložnosti bi rad izrekel iskreno zahvalo vsemu zdravstvenemu osebju, ki nesebično skrbi za bolnike, delavcem v domovih za ostarele, prostovoljcem, humanitarnim delavcem, trgovkam, pripadnikom policije, vojske in civilne zaščite, kakor tudi naši državni politiki, ki poskuša ublažiti zdravstvene in materialne posledice pandemije. Velika noč bo izpolnila svoje poslanstvo, če bova tudi midva spustila Božjo ljubezen v najno srce in zaživela novo življenje. Bog si tudi od naju želi, da bi bila goreča privrženca poti, kot so bili to prvi kristjani. Takemu življenju je zagotovljena Kristusova zmaga. Postaniva je deležna tudi ti in jaz. Bodite blagoslovljeni in ostanite zdravi.
V pogovoru z Jelko Pšajt, etnologinjo Pomurskega muzeja, o tem, kaj pomenijo določeni simboli tega časa ter kako se ljudje v Pomurju držimo določenih velikonočnih navad. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, ne glede na to, če praznujete velikonočne praznike ali ne, vedno je zanimivo kaj izvedeti novega, kar se tiče simbolike, ki in predmetov, stvari, ki se dogajajo v tem času. Pogovor z Jelko Pšajt, etnologinjo Pokrajinskega muzeja v Murski Soboti, nekaj o tej simboliki, nekaj o tem, ali nekako smo tudi prebivalci dežele v Muri zavezani neki tradiciji oziroma navadam. Torej, Jelka, veliko stvari se pojavlja v velikem tednu, pa vendarle v sami simboliki je toliko napisanega, morda nekaj, kar naše gledalke in gledalci ne vedo. No, kot ste že v uvodu lepo povedali, hvala Bogu, glede na to, da sem etnologinja, se v tem pomurskem prostoru še držimo nekih tradicij, nekih preteklih šek, ki sicer prehajajo v navade, ampak vseeno smo povezani s preteklostjo in s preteklostjo, predvsem v velikonočnem času, živimo tudi v sodobnosti. Kar se tiče simbolike, je simbolika torej ostala na tej, bom rekla, strogo verski oziroma krščanski simboliki, čeprav pri vseh teh šegah, tudi pri velikonočnih, ko govorimo o velikem prazniku, konec koncev o enem izmed dveh največjih krščanskih praznikov poleg Božiča, je treba povedati, da ta simbolika je ostala, ampak so si ljudje tisto, kar po svetem pismu ali pa po strogi krščanski doktrini niso razumeli, so si potem razlagali po svoje in tudi si potem to prikrojili te šege oziroma navade. Če ste me vprašali o simbolih, to v glavnem ljudje poznajo, torej kaj pomeni jajce, torej pomenijo Kristusove kaplje krvi, po nekateri simboliki tudi Božji grob, meso, ki ga nesemo k blagoslovu, pomeni torej Kristusovo telo, hren, ki ga pridamo k blagoslovu, torej k velikonočnim jedem, pomeni žeblje, potem imamo še nekateri klobase, tudi prilagajo, pomenijo vrvi, s katerimi je bil Jezus Kristus, torej križan oziroma privezan, tudi na križ. Sama bi pa rekla takole, glede na to, kar da mi vemo, da je kruh v preteklosti pomenil v simbolnem vidiku zelo veliko. Prav tako jajca, na splošno hrana, meso, tega ni bilo v izobilju v preteklosti. In če govorimo mi o krščanski simboliki, vseeno je potrebno povedati, da so si ljudje to malo tudi po svoje priredili v tem smislu, da so želeli torej s tem blagoslovom si tudi zagotoviti oziroma se zahvaliti, ker so v preteklem letu imeli meso, so imeli predvsem kruh, ali pa da bodo še v naslednjem letu torej imeli predvsem dovolj kruha. Ker kruh v preteklosti je simbolno pomenil še skoraj da več kot pa meso, pa hren, pa jajca. Čeprav vemo tudi jajca, v preteklosti jih ni bilo tako v izobilju kot danes, na splošno, tudi ne kruha, tudi ne mesa. In vemo, da jajce je imelo tudi velik simbol, recimo, ko si prvič prišel k hiši, recimo tu v Prekmurju, tudi širše po Pomurju, si moral dobiti jajce, ne? Ker jajce vemo tudi, da je bilo torej menjalno sredstvo, da so to zbirali, skrbno prodajali in so si pač zato potem kupili nekaj malega živeža, predvsem v gospodinstvu. No, če pa govorimo in ko govorimo o kruhu, je pa na splošno žito, zrnje, imelo velik pomen, torej pridelati čim več, imeti čim več, predvsem pa imeti dovolj za celo leto, torej za ostale tudi močnate stvari. In ko govorim o tem, torej ko se je neslo k blagoslovu, torej te velikonočne jedi, torej se je neslo torej blagosloviti v splošno obče, torej krščanskem verovanju in pa tudi, da bi si za sebe zagotovili torej blagoslov v naslednjem letu, in kako pomembno je to bilo, nam povejo tudi posamezne informacije, tako recimo za slovensko-goriški del Pomurja, za Prekmurje, da so nekatere gospodinje, da bi si priskrbele dobro letino, v korpec oziroma v košaro, v jebas, kakorkoli, torej k tem
obveznim, tako imenovanim velikonočnim jedem pridale tudi kakšna semena. Za vržej imamo celo podatek, da so pridale semena fajgelno, ne? Torej, tak nageljčkov, rožic, to, okrasnih, torej okenskih, da bi torej, ko so to sejale potem, da bi torej v letu imele dobre, lepe rože. Tako da to sem želela povedati, torej, da ni samo tisto strogo torej, cerkveno versko, ampak so se ljudje potem tudi sami želeli zagotoviti torej, blagoslov. In ko govoriva o blagoslovu, Velika noč je zelo povezana s temi tako imenovanimi blagoslovljenimi rečmi. Ne pozabiva torej že ta čas, v katerem smo že oziroma je že minil, torej govorimo o cvetni nedelji, kako pomemben je bil presmec oziroma butara oziroma bresmec, kakorkoli, vejkica, šopek, kakorkoli, ljudje so si, torej, ko so to nesli v cerkev, je to bilo blagoslovljeno in to so imeli obvezno doma. Ali so zataknili za tram, ponavadi na podstrešje ali tudi pod napušč. Skratka, vejkice oziroma veje so vedno imeli pri roki in to so potem uporabljali skozi celo leto, ker je bilo blagoslovljeno. Torej, ko se je to vsi vedo povedati, mogoče nekateri to še danes počno in verjamem, da počno, torej je to še vedno, če sva prej govorila šega, ni samo navada, ampak je še vedno šega, to, ker to počno z upanjem oziroma verujoč, da jih bo to odvrnilo od hudega slabega. In če se je bližala nevihta, strela, toča, so prižgali vejo iz presmeca, bresmeca, butare, skratka, kakorkoli, ker so verjeli, da je blagoslovljeno in jim bo pač, da ne bi udarilo. Ponekod v Pomurju so, ponekod pravim, ne vsi, ne vse gospodinje, so s to lansko ali pa tudi letošnjo, lanske ponavadi ni bilo več, če so jo čez celo leto uporabili, so potem tudi prižgali ogenj v, torej v štedilniku in s tem potem spekli ali skuhali torej velikonočne jedi, nekatere, ne vsi. Če govoriva o teh blagoslovljenih stvareh, ne pozabimo na velikonočni ogenj, kres. Torej, ko so v soboto zjutraj seveda do, do večera ni bilo maš v cerkvi, ne? Ker vemo v četrtek, petek se zavežejo zvonovi, v petek, torej ni maš, ni obredja, ampak v soboto zjutraj se je blagoslovil velikonočni ogenj. In to so potem v Pomurju, tudi imamo podatke za Slovenske Gorice, mislim, da celo za Vržej, ko so torej hodili z gobami, predvsem otroci, so jim dali drevesnimi gobami, ki so jih zbirali že celo leto, ker ni bila vsaka dobra, torej so za to poskrbeli, so potem torej šli po ogenj pred cerkvijo in ga nesli domov. In zopet, nekatere gospodinje so s tem, torej zopet potem pripravile velikonočne jedi, ampak to je bil blagoslovljen ogenj in ne pozabimo, da ponekod v Pomurju, torej govorim za Prekmurje in za del Slovenskih Goric, so potem tudi prinašali svečo in ta ogenj odnesli domov. In to je bila blagoslovljena sveča, za katero so verjeli potem tudi, da te odpelje torej na drugi svet, torej je blagoslovljena. Tako da je v tem velikonočnem obredju času je torej veliko tega blagoslovljenega, s katerim so si ljudje pomagali in imeli to doma celo leto in verjeli pač, da bo preprečilo karkoli slabega. In če sva prej na začetku govorila o blagoslovljenih jedeh in o simboliki, pa vseeno ne pozabimo na osnovno simboliko, zakaj nosimo torej velikonočne jedi, torej blagoslovit v cerkev, tudi v spomin pač na zadnjo večerjo, ki jo je Jezus Kristus, torej svojimi učenci, imel na veliki četrtek. V preteklosti vemo, torej če govorimo o remenkah, remenicah, tudi po prleško, vemo, da so v preteklosti gospodinje, pa niti ne samo gospodinje, vsi tisti, ki so bili vešči pisanja ali pa risanja, so krasili torej jajca velikonočna in jih okrasili v pirhe oziroma v remenke, remenice. In tu v Pomurju sta bili znani dva načina
torej okraševanja, tako imenovano škrabanje oziroma praskanje ali pa torej batik metoda, torej z nanašanjem voska. Po celem Pomorju, torej zopet govorim za Prekmurje in tudi za Prlekijo, torej so poznali obe ti tehniki in za celotno Pomorje so tudi ti nosilci tega znanja, te tehnike vpisani v register nesnovne dediščine, tako v Prlekiji kot v Prekmurju. Kar pa je potrebno tu povedati, pa je to, da smo danes pozabili, da so se te remenice, remenke v preteklosti podarjale. Predvsem botri, potem na velikonočni ponedeljek ali botre, so z velikonočnimi pirhi okrasile svoje torej birmance oziroma krščence, zraven še kaj drugega pridali. In te remenke oziroma remenice so bile torej kuhane. Za razliko od danes, ko te remenice oziroma remenke postajajo kot spominek. Bolj ali manj kot spominek, za razliko od preteklosti, ko je to bil dar, ki so ga botri podarili svojim krščencem birmancem in pa tudi fantje ali dekleta, torej fantom in dekletom, torej tistim, ki so jih radi videli. In lepa navada, ki je danes izginila, kljub temu, da imamo, hvala Bogu, še torej to veščino okraševanja velikonočnih jajc, se je pa pozabila ena veščina in sicer pisanje lepih verzov na remenke oziroma remenice, ne samo svetopisenskih, ampak predvsem zaljubljenih. In ostala je, tudi v našem muzeju hranimo to remenko, je ostal eden lep vers oziroma remenka z lepim verzom, za katerega vemo, da ga je podaril torej fant dekletu, bil je vešč izdelovanja in je podaril torej okrašeno remenko svojemu dekletu in je napisal: "Iz srčne ljubezni ti pisanko dam, ostani mi zvesta za zakonski stan." Te navade danes na žalost ni več, ampak upam, da bo pa mogoče kdaj, mogoče zdaj v tem času, ko imamo več časa, mogoče se tudi opogumil kaki fant ali kako dekle in to napisal. In pa še ena navada, za katera je tudi že v glavnem izginila, torej ta lepa navada pisanja voščilnic. Vemo, da v času Božiča je to nekako bolj ohranjeno, ampak se mi zdi, da za Vizen oziroma Veliko noč je pa ta navada skoraj da izginila, ki pa je bila v preteklosti tudi zelo razširjena oziroma pomembna, torej tudi to pisanje voščilnic. In upam, da tudi v tem času, ko smo bolj doma, da se bo več ljudi opogumilo in napisalo torej kaka lepa voščila ali pa kako lepo besedo torej ob Veliki noči. Drage gledalke in spoštovani gledalci televizije AS, to je bila današnja predpraznična oddaja Dogodki. Hvala, da ste bili z nami. V imenu sodelavk in sodelavcev vam želim blagoslovljene in predvsem zdrave velikonočne praznike.